Z veseljem vam predstavljam prvi slovenski priročnik o prodaji izdelkov na Amazonu v Sloveniji, ki smo ga pripravili uspešni Amazon prodajalci kar 2 leti. Če me še ne poznate, sem Žane Krep, ustanovitelj več podjetij in za vas sem organiziral prvo večjo javno predavanje Slovenca Tadeja Prešerna, ki naredi tudi 100 tisoč evrov prometa na dan na Amazonu. Ta priročnik vsebuje vse informacije, ki jih rabite za uspešno lansiranje izdelka, kot tudi, da najdete profitabilni izdelek za prodajo na Amazon. Vsebuje tudi videoposnetke in konkretne fotografske prikaze postopkov, kako priti uspešno na Amazon. Poglejte spodaj in izvedeli boste več informacij o prvem slovenskem priročniku o prodaji izdelkov na Amazonu, ki smo ga pripravljali kar 2 leti.